Objekt, ki je zaradi selitve starostnikov v nov dom dve leti prazen, bi ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti vrnilo občini, če bi vanj vselili varstveno delovni center. Prvotno so zahtevali, da občina na svoje stroške primerno obnovi prostor, za katerega ministrstvo 15 let ne bi plačevalo najemnine. To bi bilo za občino predrago, zato so svetniki spomladi to opcijo zavrnili in pooblastili župana naj se pogaja za ugodnejše pogoje. Skupaj s poslancem Igorjem Zorčičem, direktorico VDC-ja in direktorico doma upokojencev, so bili tokrat bolj uspešni, saj ministrstvu prazni prostori predstavljajo zgolj stroške. VDC bi si želel še celo širiti in bi imel celo bivalne enote tudi za svoje oskrbovance. Nekako predlog pa je bil, da se tisti prvotni pogoji zmanjšajo in da seveda občina zagotavlja 5 let brezplačno, potem naslednjih 5 let polovično najemnino, kasneje pa se plačuje seveda neka neprofitna najemnina. 36 let star dom so sicer vse skozi vzdrževali, a je vseeno potreben obnove. Mi ocenjujemo, da bo neka temeljita prenova, energetska prenova in pa seveda tudi z vsemi vsebinami bila nekje okoli 1,8 do 2 milijona evrov. Seveda pa moram reči, da tu pričakujemo, da so to takšne vsebine, za katere bomo lahko kandidirali na evropske sredstev in nekje samo občina bo stala mogoče nekje med 500 in pa 600 tisoč evrov, kar bi bilo tudi sprejemljivo. V domu bi svoje prostore dobila številna društva, opremili bi bivalne enote za socialne potrebe, del prostorov bi namenili podjetniškemu inkubatorju, pa občinski komunali ter Posavskemu muzeju za depoje. Brežičani pričakujejo skorajšnje povabilo na podpis pogodbe o prenosu lastništva doma, ki so ga sicer v občini zgradili samoprispevkom in je bil kasneje podržavljen.